pozdravljeni tudi še iz moje strani. Jaz sem se v svojem prispevku osredotočila predvsem na vpliv obratovanja premogovnika na okolico in na potek sanacije šaleških vodnih virov. Za začetek vam bom na kratko predstavila nekaj splošnih informacij o Šaleški dolini, o odkritju premogovnika ter o nastanku podjetja Premogovnik Velenje. Temu bo pa sledila predstavitev problematike in reševanja le-te. Šaleška dolina se nahaja na območju severne Slovenije, skozi tečeta reka Paka in njeni pritoki. Njeni dve glavni središči sta Velenje in Šoštan in na zemljevid sta te dve središči postavili Šoštanska usnjarna ter odkritje premoga. To se je zgodilo v 18. stoletju, torej relativno pozno. Z začetkom industrializacije v 18. stoletju je Habsburška monarhija sprejela ukrepe, s katerimi so začeli spodbujati iskanje in uporabo premoga. In ravno zaradi tega so začeli premog iskati tudi na območju Šaleške doline, kjer pa so ga našli leta 1766. Odkritje pa je v 19. stoletju na to območje privabilo tudi podjetnike in različne gospodarske družbe. Tako je v 70. letih 19. stoletja na obravnavanem območju bil odkrit glavni lignitni sloj. V 80. pa je Daniel Lab prejel dovoljenje za izkoriščanje lignita. V tem času pa je bila na območju doline zgrajena tudi železniška proga, kar je bistveno pripomoglo k transportu in prodaji premoga. 1904 pa je poleg premogovnika nastala tudi prva industrijska toplotna elektrarna. Po prvi svetovni vojni je upravljanje premogovnika prevzela kraljevina SHS in v obdobju od leta 27 do 29 so tukaj zgradili termoelektrarno Velenje. V povojnem obdobju je bil zgrajen še jašek preloge, ki pa je bil zelo pomemben za razvoj in napredek. Leta 1950 je upravljanje premogovnika prevzel delavski svet premogovnika in leta je v povojnem obdobju doživel velik gospodarski razmah. V letu 55 je bila dograjena v Šoštanju prva faza šoštanske termoelektrarne in že leta 77 je v četrti fazi postala najmočnejši elektrarniški obrat v Sloveniji. Leta 85 pa je premogovnik dosegel proizvodni rekord in temu je sledilo potem postopno zmanjševanje obsega proizvodnje. Z letom 1997 je velenjski lignit postal namenjen le porabi v termoelektrarni. Leto dni kasneje pa je bil premogovnik preoblikovan v delniško družbo in začelo se je postopno zapiranje starega jaška. Isto leto pa je podjetje dobilo certifikat kakovosti in leta 2000 še certifikat za ravnanje z okoljem. Premogovnik Velenje je na več različnih načinov vplival na lokalno okolje in med opaznejšimi posledicami izkopavanja sta bila predvsem ogrezanje tal in nastanek Šaleških jezer. Na začetku ta problem še ni bil zaznan, ker izkopavanje ni bilo tako obsežno. Po drugi svetovni vojni pa se je obseg izkopavanja povečal in zaradi tega so se pojavile prve ogreznine in jezerca. Prva vidna posledica večjega izkopavanja je bilo razpokano območje in kasneje so se tla začela ogrezati. Glavni razlog za hitro ogrezanje pa je predvsem geološka struktura tal, ker so tla sestavljena iz sipkih sedimentov, ki takoj, ko v premogovniku izkopljajo premog, spadajo v zaprazen prostor in s časoma so te ogreznine zalile vode. Tako je nastalo 5 jezer, do danes so se ohranila le 3, ker pa so sedimenti na območju doline večinoma vodotesni, voda v premogovnik nikoli ne pride, torej premogovnik še nikoli ni bil poplavljen. Podoba Šaleške doline pa se zaradi premogovnika še vedno spreminja. Zaradi degradacije pokrajine so prebivalci na severnem bregu Velenjskega jezera začeli odlagati odpadke in na tem mestu je na to nastalo divje odlagališče ter odlagališče industrijskih odpadkov. Prvo je bilo potopljeno, drugo pa zasuto. Dolinsko dno je bilo prav tako zelo v preteklosti ugodno za kmetovanje, zato so se razvila številna kmetijska naselja, ker pa so določena naselja ležala ravno na ogrezninskem območju, so nekatera izmed njih
po drugi svetovni vojni delno ali pa celo v celoti izginila. Večina mestne občine Velenje spada v porečje reke Pake, v katero se izlivata pritoka Lepena in Sobota. Zaradi ugrezanja je leta rečna pokrajina se spremenila v jezersko in med ohranjene jezera prištevamo Škalsko, Velenjsko in Družmirsko jezero. Ta pa so dobila ime po naseljih, ki so se nekoč nahajala na tem območju. Napajajo jih pritoki reke Pake. Nastala so iz istega razloga in na enak način, kljub temu pa se med seboj zelo razlikujejo in zaradi tega so kasneje dobila, jim je bila določena različna raba. Škalsko jezero je najstarejše med jezeri in se je začelo oblikovati že pred drugo svetovno vojno. Hkrati pa je najmanjše zaradi tega, ker so tam začeli z izkopavanjem. Oblika jezera je torej dokončna, saj je izkopavanje lignita tam zaključeno. Velenjsko jezero je največje. Njegovo obrežje je delno oziroma povsem umirjeno, saj pač ne izkopava več veliko na tem mestu. Ugreznino pod zahodnim bregom pa še vedno zasipavajo s pepelom iz termoelektrarne in s tem vzdržujejo pregrado med Družmirskim in Velenjskim jezerom. Družmirsko jezero pa je najmlajše med Šaleškimi jezeri in je začelo nastajati šele leta 1975. Tukaj je kakovost vode zelo vprašljiva in obstaja zelo velika verjetnost, da se bo kakovost še poslabšala. To vodo danes uporabljajo kot tehnološko vodo v termoelektrarni in Družmirsko jezero prav tako najglobje med Šaleškimi jezeri. Jezera se prav tako spreminjajo krajevno podnebje in sicer v toplih mesecih je v zraku v njihovi bližini veliko več vlage, v hladnih mesecih pa veliko več megle in zaradi tega vpliva tudi na temperaturni obrat. Premogovništvo je v Šaleški dolini pustilo tudi druge posledice, pač največji vpliv ima seveda termoelektrarna Šoštanj. Na prvem mestu pa tukaj ni osnaževanje zraka, ampak odlaganje pepela. In sicer pač, ker se je z širitvijo termoelektrarne povečala neka količina odpadnega pepela in posledično se je tudi dotok pepelne brozge v Velenjsko jezero povečal, ker je pač Velenjsko jezero bilo odlagališče pepela in zaradi tega je jezero postalo zelo alkalno z pH-jem 12, zato v njem ni bilo več živih organizmov. To pa je postalo zelo očiten okoljski problem in leta 1983 so pepel začeli odlagati v obliki nasipa na zahodnem delu Velenjskega jezera. Kljub temu pa je še vedno obstajala ena težava in sicer pepel se je ugreznil, transportna voda pa je vsem odtekla v jezero. Ker pa je Velenjsko jezero z potokom Lepena povezano z reko Pako, je bila posledično tudi reka onesnažena in je bila v prelogah čisto bela, zaradi tega, ker se je iz vode izločal apnenec. Poleg tega je pa konec 80-ih bilo še ugotovljeno, da je Škalsko jezero meromiktično, oziroma da se plasti vode med seboj ne mešajo, do česar je pa prišlo predvsem zaradi obdelovanja kmetijskih površin v okolici in zaradi odlaganja komunalnih odpadkov. Zaradi tega je v jezero začelo prihajati ogromno organskih snovi in ko so se te usedle na jezersko dno, so pri svojem razkroju porabile ves kisik in posledično je prišlo do gnitja organskih snovi in nastajanja vodikovega sulfida, torej je jezero bilo mrtvo. V 80-ih je v Šaleški dolini prišlo do revolucije in sicer nastalo je spontano ekološko gibanje in 8.11.1987 je prišlo do množičnega protesta. Glavna zahteva protestnikov je bila predvsem sanacija proizvodnje električne energije in naslednje leto so ustanovili celo Šaleško ekološko društvo. Premogovnik in elektrarna, ki sta v tem času delovala kot podjetje REK, sta se zelo zavedala svojega vpliva na okolje in zaradi tega sta začela postopno zniževati proizvodnjo premoga in elektrike. Leta 92 pa celo ustanovila Zavod za ekološke raziskave ERIKO. Konec 80-ih je prav tako nastal sanacijski program za termoelektrarno Šoštanj, v 90-ih pa je bil dokončno izveden, oziroma izveden skoraj v celoti. V Šaleški dolini je glavni vir vode reka Paka, ima pa premalo vode za potrebe doline in zaradi tega so leta 91 Velenje postalo eno izmed prvih mest v Sloveniji, ki so zgradili čistilno napravo. S
Stanje pa se kljub temu ni izboljšalo, zaradi tega, ker je odpadna voda iz usnjarne še vedno tekla v reko Pako, prav tako pa je bil kanalizacijski sistem zelo slab. Ker pa so želeli izboljšati stanje vode, so leta 1993 sprejeli sanacijski program vode občine Velenje, ki so ga uresničevali v leto 1994. Največji pomen je za Pako imela izgradnja zaprtega krogotoka transportnih voda termoelektrarne. Sem lahko prištevamo tudi zmanjšanje pritiskov vode iz usnjarne, iz Gorenja in iz premogovnika. Ravno zaradi širitve in nadgradnje kanalizacijskega sistema pa se je tudi odpadna voda skoncentrirala na centralni čistilni napravi in s tem je bil dosežen cilj sanacijskega programa. V drugi fazi so sanacijski program preimenovali v sanacijski program Paka, zaradi tega, ker so se mestne občine preorganizirale. Tretja faza pa je bila stavljena kot program za varstvo voda in leta 2004 so sprejeli še program Pitna voda. Ko je bilo potrjeno, da na alkalnost Velenjskega jezera vpliva ta tehnološka voda, so leta 1994 zgradili ta zaprti krogotok, ki sem ga že omenila. In zaradi tega je onesnažena voda začela krožiti in ni več škodila jezeru in drugim vodam. Posledično se je tudi pH vode izboljšal in jezero so se začeli vračati različni organizmi. Hoteli so pa preprečiti tudi onesnaževanje Škalskega jezera, zato so naredili načrt za uvažanje sveže vode. In na dnu jezera zgradili cevovod leta 1998. In s tem so želeli omogočiti življenjske pogoje organizmom, ki za življenje potrebujejo kisik. Osebno sem pri raziskovanju prišla do zaključka, da je delovanje premogovnika v Šaleško dolino prineslo veliko dobrega, hkrati pa veliko slabega. Zaradi tega, ker je prišlo do hitrega do razvoja gospodarstva, do urbanizacije, hkrati pa je prišlo do močne onesnaženosti, ki je bila rešena šele v 90-ih. Kakovost vodnih virov se je takrat zelo izboljšala in ravno to izboljšanje je prineslo številne druge pozitivne spremembe, kot so recimo turistično-rekreacijski center Jezero in restauracija Jezero. Škalsko jezero je postalo primerno za športni ribolov, torej so ga rešili in je uspelo. Na bregu Velenjskega jezera je nastala Velenjska plaža, par let nazaj je bil odprt prireditveni prostor Vista. Ob jezeru deluje tudi kinološko društvo, torej, kot lahko vidimo, je za sanacijo prostor ob jezeri zelo zaživel. Danes pa Šaleška dolina predstavlja šolski primer dobre prakse oziroma vpliv celovito zastavljenih okoljskih izboljšav v Sloveniji in ravno zaradi te sanacije in preteklosti ter s tem povezanih ukrepov je Velenje postalo mesto oziroma je Velenje leta 2022 postalo ambasador Evrope.